stavba, postavka pa kje smislim, da to definitivno premalo. In, če bi pošli koncu, naslednja stvar, tuhinski svetniki smo pred to današnjo sejo podpisali tudi posebno pobudo. Posebno pobudo in sicer v smislu, da bi, bom rekel, naše tuhinske otroke izenačil z njihovimi kolegi, ki hodijo v šole v Kamenk ali pa recimo v teh okoliških šolah. Zakaj? Ker recimo osnovna šola Šmarje dejansko nima primernih zunanjih površin. Jih nima. In tokrat, letošnjo leto, je prvič leto brez večjih, bom rekel, takšnih investicij v šolstvo. Tudi gospod Kamin je o tem govoril, tudi gospod Župan je o tem govoril. In jaz mislim, da je tukaj enkratna priložnost, da se ta leto izkoristi in da se zagotovi ta sredstva za osnovno šolo Šmartno Tuhinjo, ker naslednjo leto bojo prišli potem Toma Brejca pa Frana Alberta in domom, da bo sploh še kaj posluha za to zunanje zemljišče. Naslednja stvar, ureditev parkirišča in otroškega igrišča v Nevljah, tisti, ki veste, kakšen je tam igrišče otroški, to je njiva, jaz sem šel tisti pogledat, to je, jaz upam reči, da to njiva, to ni otroško igrišče, ne. Medtem, ki se pa 50 metrov stran pa ponuja določene zemljišče, samo da ne zna, kaj občina noče prisluhniti. V tem bi tudi veljalo malo razmisliti. Podpiramo, se pravi, tudi tiste stvari, ki jih je že gospod Kovačič pred mano, ki se ne bom zdaj ponavljal. Mogoče samo še to, Tuhinjska dolina v spodnjem delu ali pa temu delu pri Kamniku so hodniki kar dost dobro narejen, postavljen, medtem, ker pa ta zgornji del, krajevna skupnost Tuhinj, Špitalič, praktično to je pa ni nobenega pločnika in kaj šele avtobusnih postaj. In da ne bote samo rekli, da Nova Slovenija predlaga samo povečanje, bi tudi predlagali nekaj, kjer pa se lahko sredstva nekoliko znižajo. Ne? Nekako se nam je zdel vprašljivo, no, ali se splača z indeksom 280 povečati sredstva za regionalne razvojne programe in za našo slavno ljubljansko urbano regijo. Ne, bote vi povedali, ampak jaz ne vidim, kot navadno občan, ne vidim praktično nič ključnega, kaj nam ta regija, kaj nam ta združenje da, razen tega, da imamo stroške. Še posebej z vidika, če veste, da so zdaj v pripravi pokrajine, da ne bi leta 2009